Parim mă pără i baut cu? Je spet dhe dogaja. Poglejte moj ka uxivaca. Dhe pufsen si po dorekom. Pasi alfa sa me sozi. Sa më poglejte. Dhe potot pësa. Plemenski pës. Gani poglejte kashën dhe po brasma. Pre sa më poglejte spreje kashën o brasma. Pa kje vite shrep që ka pësa. Malbo shë u sistem. Pësa za skok. Ne ki se mic bo bilov të pravi, za te ka pësat zbrani. Ozi, pasi, alfa, samec. Tam poglejte ga, kako uživa. Poglejte vreme. Pa to je nevrjetno. Kje pa je se tako vreme? Ko samo pri bautku. Tam poglejte vreme, da ga lahko celo se s perkovim nožem režeš. Na nevrjetno, pa to ni moreš vrjetno. Poglejte kamin, temperatura prava. Peče se pri bautku. Tokrat. Poglejte. To je dan obrok. Današnji veliki čevapčići još čipa se spolej vratovina, rebrca, portičke na zeleno, portičke na rdečo, svinski, sisko goveje različi, piščanci različi, oščipanci, pa še vratovina, pa še kaj se mi najdelo mest. To kje drugot, ko samo pri bautku. Zdaj pa gre to polahko vse na roštil. Amo da na hito spečemo to. Evo, to je temperatura prava. Greje noro. Ova greje noro. Kobasice vse laufa na puno. Ambo gledajte to. Evo ti treše brutičke. Dajemo gor na zeleno. Evo li kašne brutičke. A to je nevrjetno. Pa to je zapravo. Zdaj pa še na rdečo. Brutičke. Abetke. Ambo gledajte to. A se malo rdečo zelena kombinacija premeša. Ambo gledajte. Pa to je nevrjetno. Samo je treba biti brzina, ker to žge. Poglejte še pikante kobasice, še ova navadna. Evo, vratovina na belo. Evo, na belo, vratovina na rdeče. Evo. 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 Daj pa. Ražnice profesionalne, pogledajte kašne ražnice so. Kašni kosti so. Samo pri bautku. Ne zmešamo še uštipanci par. Evo, sam poglejte, kašna roba pri bautku. Pa to je nevrjetno, kjednu gotku samo pri bautku, se umijemo roke na ditro. Poglejte, pa to je nevrjetno. Sam poglejte kako ne bo čurči. Povohajte ta von. Poglejte, sam poglejte. Poglejte to. To razpredelnico. Razpredelnico različnih okusov. Sam poglejte. Tle razpredelnico različnih okusov, ker se dobro meša. Pa to je fascinantno. Kje drugod, ko ene nije pri bautku. Evo, daj pa da nazdravim. Evo ti. Zdravim si lahko kapljico. Moram vam povedal, če se me dobro zabavo, se naročite pri bautku. Ene dinem, se veste komu. Na moje telefonsko si vidiko 041 310 006. Sveti vi 7 1300 ožel servica.
Moja telefonska žira 041 310 006. Ena po zbondam, prehoče zbondam. Moram vedeti. Danes Alfa Sanz prihaja na veselico v Karlovico. V Karlovico, da naredimo dobrek žur v Karlovici. Na zdravje, Ozi, znači na zdravje, moj ljubljenček Ozi, na zdravje. Na zdravje, daj pa. Moje ene linije. Aba, baba. Pa se vidimo še naprej pri Balku.